Prva iz ameriške reprezentance je Isabella Wright, čeprav je včeraj odstopila Mikaela Šifrin, je bila ameriška reprezentanca kar uspešna, tudi Šifrinova je potem iz bolniške postelje oziroma potem kasneje, ko je prišla nazaj, tudi pohvalila svoje reprezentančne kolegice. Pet jih je osvojilo točke, 13. Jacqueline Wiles, na 16. mesto Lauren Masuga, 18. Isabella Wright, 27. Kelly Cashman in 28. Trisha Mangan. Na skoku Duka Daosta nese kar daleč, kakšnih 40 metrov, no tudi tale skok. Isabella Wright pa ni bil prav nič kratek, torej Laura Pirovano je prej dobro zadela tale skok, Wrightova niti približno.